Je za vami 10-minutna, 20-minutna ali pa celo 40-minutna vadba? Odlično, dobro vam je šlo. Da pa boste lahko z vajami nadaljevali tudi jutri, se dajmo zdaj dobro raztegniti. Pa kar začnimo. Položaj poskušamo zadržati vsaj 15 sekund in pri tem postopoma povečevati amplitudo giba. Razteg čutimo od medenice do kolena zadnje noge. Odlična vaja za razteg celotne zadnje mišične verige. Zavzemimo položaj, ki ga še zmoremo in ga poskušamo zadržati 15 do 20 sekund. Boki naj bodo nad koleni, opremo se na roke in močno pritisnemo prsni koš proti tlom. Za optimalen razteg lahko dlani prestavimo na levo ali desno stran. Ramo roke, ki jo raztegujemo, zasukamo navzven. Začnimo počasi in z občutkom povečujemo pritisk. Glutealne mišice tvorijo veliko in močno mišično skupino. Z dlanjo ali za večjo silo s komolcem močno pritegnemo koleno k sebi, z nasprotno roko pa golen zasukamo nekoliko navznoter. We'll be right back.
Odlična vaja za razteg in sprostitev napetosti v ledvenem delu trupa. Pogled naj bo usmerjen v nasprotno stran od kolena. Koleno od zgoraj pritisnemo navzdol. Super, naše telo nam bo za tole še kako hvaležno. Ne pozabite, da se jutri na vrsti spet nove vaje, takoj za njimi pa se ponovno vidimo tukaj. Dokažimo vsem, da skupaj zmoremo. Pa ne pozabite se subscribe-ati.